Kakšna se ti zdi kultura tetoviranja pri nas v Sloveniji v tem momentu? V tem momentu se je spremenilo marsikaj. No. V bistvu, tetoviranje se več ne enači z nekimi skupinami, kot so odvisniki od prepovedanih drog, v bistvu z kriminalom in tak naprej. Ne. Tetoviranje pri nas začela biti umetnost, to, kar v bistvu svojem je. Kakšni so zbiratelji in kakšni so umetniki tetoviranja? Kakšni? Različni. Različni. In zbiratelji? Ja, teh ni toliko velik, ne, ko bi človek pričakoval. Večinoma se odločajo za en tatu, dva tatuja, še vedno. Teh zbirateljev, ki imajo več tatujev, ki jim je to že način življenja, teh je pa še pri nas manj. No. Hvala.